Chérie. Viens là. Plus près. Po povečani porabi prenosa podatkov vas pravočasno opozorimo z SMS-om. In tako zaščitimo pred visokimi stroški. Tudi če vas kdaj zanese. Ste lahko pri Simobilu brez skrbi. Za še ugodnejše brskanje po spletu z mobilnim telefonom, pa vam nudimo tudi opcije mobilni internet. Simobil, povej nekaj lepega.